Vse smo tako, da smo imeli, jaz smo rekli, da smo imeli nekaj različnih odšlekov, ampak jaz bi lahko pomislil nekaj še če tam, kaj ne zrekaš. O, mojče! Tu je ti podacija. Ja? Kaj? Marko je še vidi. Pa kje ti je v tebi? Leo. Kaj? Eno To je moja skrivnost, povsem preprosta je. Kdor hoče videti, mora gledati srca. Bistvo je očem nevidno. Dragi sorodniki, dragi prijatelji, pozdravljam vas danes. Danes smo petič na taki prireditvi. Ponosna sem na vas, ker nam je uspelo, da uspešno beremo in tudi preberemo tist, kar si zadamnamo. Začeli smo leta 2012, takrat nas je bilo 13, vsako leto nas je bilo malo več. Letošnje leto pa nas je že bilo... Pardon, se upravičujem, to ni moj način življenja. Letošnje leto nas je bilo pa že 21. Vse, kar smo delali letos, je mene in Simono, ki je tudi z mano, oziroma je ona tista glavna vodja tukaj, presenetlo, da naši prijatelji tako dobro poznajo Slovenijo. Jaz sem prepričana, da ste to starši, veliko imate teh stvari dobrih, da jih učite, da jim kažete, spoznavate Slovenijo in pripovedujete tudi običaje. In ko sva brale o Koroški, o Gorenjski, o vseh teh naših prelepih deželah, so oni znali ogromno stvari. Tako da vsa pohvala. Za začetek pa bi jaz tole našo lušno skupinico, pa ne mi zamer, ker sem spet anime, ja, bravo jaz, bojo nam zapele, ne vem, nisem se niti pozanimala, kaj točno, Bernard jim bo sledil oziroma jim dal takte, tako da lepo prosim za začetek. Najlepši letni čas. Sonce
Ja, mene, da pa nekaj za meno mikrofon. Jaz je Brjan, vidma komenda. To je škodirka komenda. Res, te nismo poznali, Boštjan. Res, ne poznali. Ja. Veste, da smo imeli lansko leto kar nekaj obletnic, tudi 50 let našega služitja oziroma medobčinskega društva. Pa vi je z našo predsednico Tatjano Novak, oziroma dr. Tatjano Novak, prosila, da ne par besed, če lahko, prosim. Hvala. Dragi starši, dragi prijatelji, naši mladostniki, odrasli, naši člani, direktorica knjižnice Domžale, gospa Barbara Ober, Valter Supac, lep dober dan, lep dober večer v mojem imenu, imenu Medobčinskega društva Sožitje. Peto polno leto naši mladostniki pod mentorstvom Vilme Novak, Simone Glavan in še ostalih Eve Plaznik in še koga ustvarjajo, berajo, se učijo tudi novosti in kot je Vilma prej povedala, jih sprašuje seveda, kaj, kako se dogaja v Sloveniji, no in naši mladostniki in odrasli s tem širijo svoje obzorje in se učijo marsikaj novega, pridobivajo nova znanja in seveda ohranjajo branje in pisanje, kar je pa najbolj pomembno. Vemo, da starostjo pri naših mladostnikih in odraslih ta veščina ali ta spretnost zelo hitro propade oziroma se izgubi, če se ne ohranja, če se ne obnavlja in jaz sem res vesela, da se je ekipa pred 5 leti, oziroma da je padla ta pobuda pred 5 leti, da smo jo uresničili in da se to dogaja v knjižnici Domžale, ki je pač vir učenosti, hrama, literature, knjig in tako naprej in da uspemo se vsako leto v večjem številu udeleževati teh večerov oziroma pač teh dogodkov, teh popoldnevov in da mladostniki z veseljem in radi se udeležujejo bralnih uric in da v bistvu tudi z veseljem in radi povedo svoje utrinke, ali jih napišejo, ali jih narišejo in temu vsako leto seveda nastane tudi literarna razstava, ki si jo lahko pogledate v predverju na oglasni deski. Vsi izdelki, ki so nastali, so tudi na razpolago, nekaj jih bodo sedele tudi naši odrasli in mladostniki prebrali, pokazali in tako da jaz res vsem, vam vsakemu posebej, ki hodite na bralne urice, čestitam, da soustvarjate bralne urice, da ste se še vedno pripravljeni učiti, ohranjati, tisto, kar ste se naučili, bodi si v šoli in da seveda se tudi v bodoče, se pravi naslednje leto, da vam ne bo zmanjkalo energije in da se boste še naprej z veseljem vključevali v naše aktivnosti in verjamem, da bodo te aktivnosti sedaj kar neka stalnica našega programa društva, sedaj le seveda bo malo zatišja in v oktobru pa spet ponovno zaženemo aktivnost in gremo naprej. Tako da res hvala vsem, hvala knjižnici Domžale, vodstvu, Simoni in našim mentoricam, mentorjem, ki pridno so ustvarjate. Hvala. Hvala, Jaka. Hvala, Jaka. Ljuska punca. Hvala, Jaka. Jaz bi pa prosila še direktorca knjižnice Domžale. Tako prosimo, Barbara, če lahko. Ene par besed, ne? Zdaj si nam že toliko znana. Mi tebi in ti nam, tako da lahko prosim. Hvala. Dobro večer, dragi prijatelji. Dobro večer, predvsem vi, ne, dragi bravci, dobri ste. Jaz sem zelo ponosna na vas, ker zelo veliko vas je tukaj že 5. leto, ne. Nekaj je pa novih, tako da letos vas je 21 končali tole bralno značko. Ste zadovoljni s Simono? Smo, ja! Je potem drugo leto lahko ona spet zna? Ja! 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 Ja
je voda, v redu, pa še kdo zraven lahko pride. Ja, pa tudi vi. Maja se še enkrat leto zdaj le dobite v tej sezoni, ja, ne? Ja, ja, že veste, ne? 25. V glavnem jaz čestitam tem bravcem, ki ustrajajo res in uživajo s knjigo. Se mi pa zdi, da je danes krasna priložnost, čez dva dni je svetovni dan otroške knjige. Ruski pisatelj Sergej Mahotin je napisal takšno lepo poslanico, pa se mi zdi prav, da ti zaključek preberem, ki je za vse primeren, ne samo za otroke, ne samo za odraste, ampak kar takšen, zdaj zelo moderno rečejo, crossover, ne, glavno vse generacijski. Takole pravi, če kakšen fantek ali punčka reče, ne maram brati, se mi to zdi smešno, ker jim ne verjamem. Gotovo tudi jesta sladoled, se igrata, gledata zanimive filme, drugače povedano, uživata. In branje ni samo delo, vzgoja čustev, razvoj domišljije in celo osebnosti. Predvsem je velikanski užitek. Naj tak užitek ostane tudi vam, tako da drugo leto se spet dobimo, ne? Ja. Ja, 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 ja. Je bravo, Mitja! Ja, pokazal se nekaj, kar si narisil, prav? Ja. Vsi vi, ki ste tukaj gor, ste uspešno končali branno značko oziroma branne urice. Srečali smo se kar nekajkrat, kar nekaj nalog smo vam dali, ne, vse skupaj. Vzeli ste knjige, vzeli ste, da so vam doma, domači prebrali tisti, ki ne berete. Vsi ostali, ki pa berete, ste pa napisali prav prisrčne, lepe obnove, bom rekla. Nekaj je na razstavi, nekaj lepih slik imamo tudi tukaj trenutno, tako da vas bomo prosili, da bomo šli kar po vrsti. Eni boste prebrali svoje spise, eni boste mogoče kakšno stvar tudi povedali, kako vam je bilo na teh uricah, ko smo se srečevali, nič ne bo hudega, vsi ostali boste pa pokazali slike. Prav? Prav. Jana, ta prvo bom le prosila Jano. Jana je narisala, na kaj vas je knjigico? Tole sva prebrali zdaj na zadnje nekaj o končkih. Je? Ja. Ja. Je bila v redu knjigica? Ja. Ja. Super. Kot mene zigaš. Jaka bo pa prebrala, ne Jaka? Boš? Izvoli. V sožitju s knjigo. Zelo rad berem knjige. Že od samega začetka, ko hodim na brano značko v knjižnici Domžale. Vse pohvale Vilmi in Simoni, ki vodita brane urice. Brati moramo zato, da ohranjujemo znanje, dober govor in da se česa zapomnimo. Vilma in Simona nam pomagata in sta za nas naredili veliko dobrega. Mi pa se družimo in smo prijatelji. Na branih uricah smo srečni in zadovoljni. Hvala. Aleš je pa verjetno mami prebrala knjigo, ne? Ja. In sta nekaj o medvedu vidim, da je to en tak strašni medved, ali je prijazen medved? Je prijazen? Je. Prijazen medved, je v redu. Mi daš lahko slikico, da jo shranimo? Kaj? Lahko z mene, slikico z mene. Kaj pa boš tja tu narisil? Ja. Kaj si narisil? Rožiče, modrijani. Ja, modrijani, ja. Slušaj, ti si vsakokrat naredil, napisal in vse skupaj, zdaj si pa malo pozabil, sem vam dala nalogo. Ampak si rekel, da boš nekaj pa povedal. A imaš, celo imaš, učala imaš tudi? Ne, sem prdel. Aha. Tak strašno velik listak je, ja. Tak plonk listak smo včasih rekel. Sluša, ne rad hodim v knjižnico po knjige in rad jih berem. Super, hvala.
Simona, kaj Simona pravi, ne, da Dušan veliko krat pride v knjižnico in ne samo takrat, ko imamo mi urice, da sploh on zelo veliko bere. Razne literature, njega zanimajo gradovi, zgodovina, vse te stvari. Je res? Ja. Pohvalno, Dušan. Hvala, Dušan, vrati naši. Ja. No, ti si tudi rekla, da boš nekaj povedala, kako ti je bilo všeč? Všeč mi je bilo, ker zvečer, ko pridem, grem spat, kakšne zgodovinščine preberem in tudi včasih me Boris prosi, da bo kaj preberem, tudi preberem, a ne, zato pa rada hodim v knjižnico, pa bralnih ulicah. To mi je všeč. Super. V redu, ja. Ja, tudi ona je prebrala vse več, kot je potrebno. Hvala. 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 Nač ti sem naredil. Nač ti sem, ampak ti si obnove pisala, ne? Obnove ti in tu se rad bereš, ne? Tako, ja. Ponov, tudi njema. Ja, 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 tudi Rišo. Bravo, Puška. Zdaj bomo pa tle gor, pa ja, te ni strah, Tina. Ha? Boš malo povedala? A še mi? Daj, no. Prav lepo imaš napisano, boš prebrala. No, seveda. Rada imam bralne ulice. Na bralne ulice hodim rada zato, ker se družimo in pogovarjamo. Rada berem knjige in se tudi kaj novega naučim. 50 let sožitja Mengoš. Konec novembra 2016 smo praznovali 50 let sožitja Mengoš. Prireditev je bila v kulturnem domu v Mengšu. Povabljenih je bilo veliko gostov, predsednik Pahor, nadškof Uran, skupina Turi, pevec. To je pa njena ljubljena oseba, ja, Omar, a ne? In še veliko drugih, tudi mi, skupne, skupine Pace in strune smo nastopali, najbolj mi je bilo pa ostalo v spominu, ko sem umaril dan v Orpici. Branko, tudi ti si bil dve leti z nami. Boš povedal, kako ti je bilo všeč? Lahko? Se počutaš v redu? Bi kaj povedal? Ne bo. No, Branko ne bo povedal, ampak on je tudi ogromno prebral. Ana pa riše, tako da veste. Tole je ena od slik, ki jih je ona naredila. Veliko več jih imamo pa tudi na razstavi. Tako da, Ana, tudi tebi hvala, potrudila si se. Bravo, Ana. Hvala lepa. Evo pa se našto Tina, Tina je prebrala. Tina je pa prebrala mnogo, mnogo več, kakor je bo potrebno. Tako da že nismo več našli, katero knjigo ji damo. Bo pa nekaj prebrala tele. Odkud izvirajo psi? Prednik psov vseh pasem je volk. Pes je bil prva žival, ki jo je človek domačil. To se je zgodilo pred približno 15-timi... Ne, prva žival, ki jo je domačil. To se je zgodilo pred približno 15 tisoč leti. Vse pasme psov, ki jih poznamo danes, majhne in velike, so ohranile nekatere vedenjske vzorce volkov. Psi, ki zaživijo svobodno, se začnejo vesti kot volče krdilo. Pse so imeli že v starem Egiptu. Anibus, bog umrtvih, je bil vedno upodobljen s šakaljo glavo, z glave divjega puščavskega psa. Bil je tudi bog balzamirjev in je bdel nad podstopkom balzamirjanja. Rajne je vodil v kraljestvo mrtvih. S časom je človek izredil različne pasme psov in jih uporabljal za različna opravila, na primer za lov, za varovanje.
In Bernardinec se vodi med največje pse, tehta lahko tudi 100 kg. Dalmatinec je srednje rasti in so ga uporabljali za lov in varovanje. Ob teh velikih psih je čivava predstavnica najmanjše pasme. Čivava je lažja od mačke. Lepo prebrala se tisto, tole imamo drugačne razstavi, a ne, obešano tudi tvoje, ja? Ne bo pa Mojčica nekaj prebrala, ne Mojca, prosim? Vratje šaraba. Živela je huda mravljica. Mravljica imela je 6 slog in je migala, vohala in ponorila. Šla je čez trg in Končarju pobirala iskre, kamor je šla, so vse bežali pred njo. Bila je pozrešena, pohrustana je celo bita, pustila je samo roge. To je čisto res. Bit ima le 4 noge, mravljica pa jih ima 6. Če vidiš hudo mravljica, hitro zbeži. Bravo. Pa Tanja, ti, a ne? Tanja je bila letos tudi, oziroma lansko leto, ko smo imeli 50 let, smo vsi dobili rožice, tiste lepe. Tako da, Tanja, še enkrat hvala. Vsi jih imamo za spomin, ti jo imaš tudi eno, vidim na obesku, tako da res še enkrat hvala. Ne boš pa malo svojih utrinkov prebrala. Lahko? Ali bo še nekaj prepovedi? Absolutno lahko. Vsa moja družina so že od nekaj zelo rada brala. Moje stare mame so kar naprej brale. In naša mame je tudi kar naprej bere, da še spak ne spravi. Zelo rada hodim v knjižnico in zelo rada berem knjige. In rada bi se zahvalila vsem našim bralnim mentoricam za požrtvovano delo. Sveti veseli, nekoč v starih časih je nastala ta zgodba. Sveti veseli, Jarec je bil jedinčni doktor, Meta pa kmečko dekle. Imela sta se rada, hotel jo je poročiti, a je umrla v naročju zaradi slabega srca. Zdaj bo pa še Roman nekaj prebral, lahko Roman, prosim. Ja, pa se ne bi prebral. Lepo je. No, pa tudi Roman bo nekaj še povedal. Jaz sem Roman, sem stopko Roman. Rad hodim v knjižnico, ki mi je všeč, ko bila moja mami še bila čisto majhna, pa sestra, brat, oči, so tudi brali knjigo. Poslušimo. V knjižnici smo zato, ker radi hodimo in si na to izberemo tudi knjige, ki jih radi beremo. Zdaj bo pa še naša Marjanca nekaj prebrala, verjetno en utrinek tudi iz branja značke, a ne? Tako da izvoli, Marjanca. Naše bralne urice. Danes se zaključujo naše bralne urice. Naše bralne urice so potekle enkrat mesečno od oktobra naprej v prostorih knjižnice Domžale. Veliko smo brali, se pogovarjali, nekateri pa so tudi risali. Najprej nam je Simona Glavan brala, nato pa smo nekateri, ki znamo brati, brali naprej. Ostali pa so poslušali
Brali smo različne knjige o Sloveniji, slovenskih krajih, gorah, celo o kralju Matjažu pod Peco, kjer še danes spi. Vsi se trudimo, da poslušamo osebo, ki bere. Zelo pa se imamo radi, zelo radi hodimo na bralne urice in se zelo veselimo naslednjih bralnih uric. Zelo pa se trudimo, da čuvamo knjige iz knjižnice. Zelo pa smo veseli, ko dobimo štampilke za prebrane knjige, ki smo jih pisno obnovo naredili, na kateri pa narisali. Vedno pa smo dobre volje za nagrado, ker smo bili pridni, pa smo šli lep na slovenski pozdrav v Begunje. Vsi pa zelo čakamo naslednje bralne urice. Naši mentori so Simona, Vilma, Jurček, Eva. Od Grega napisa nekaj, a ne? Tudi, ja. Ja, tudi, še to ne. Evo, to je pa drugače, imam jedna ideja. Zdaj je vsek, pa tisti ti domožale. Po tisti ti domožale mi je vsek, ko gledamo knjige o različnih temah. Recimo o živalih, državah in o pravnici. Da smo skupaj prijatelji, da se pogovarjamo o različnih temah in se vesel, da hodimo v tisti so domožale. Je drugač tudi veliko napisala, ne večkrat, ampak dele je pa bila ena knjiga všeč o slončkih, tako da je od slona naredila. Lepo. Lepo pa tukaj še dva fanta, pa eno dekle, da ne boste mislili, da one niso oni prali. So, oziroma te dva sta dobila pomoč, a ne, da so vama prebrali in sta tudi uspešno narisala vsakokrat, tako da Andreja. Ne, Slavi se upravičujem. Slavi ravno tako, a ne, Slavi malo sva pozabila, ja. Ampak potem sva pa naredila vse tisto, tudi ti veliko bereš. Ja. Nisem pa v mapci našla nič tvojega, tako da se upravičujem, da nisva pošle skupaj. Da smo pa prišli do nagrad, ki jih boste zdaj dobili, je bilo pa potrebno vsaj 4 knjige, oziroma 4 štampilke dobiti, a ne? Ti si jih še več, tako da ste vsi, ja, vsi uspešno končali in bo zdaj bomo naše punce prosili, da nam nekaj zaigrajo oziroma zapojajo. Mislim, da bi bilo tudi fajn, če vam malo pomagajo, je možno. Je možno, ko ste malo sodelovali. Potem bo podelitev in potem še enkrat mečka, ena glasba, oziroma to smo jim zbrali, da so same zbrali, katere in kako pesmi. Po tistem je pa zaključek in bo potem pogostitev v predvedju. Pa jaz sem tudi dopolne brala, pa popoldne. Se vem, se vem. Hvala vam. Je eno pesem, ki jo zihar poznate, tako da vas prosimo, da morate peti zraven, če poznate, a prav? Dan ljubezni. Vsi ti sočni in ti sočno ti, ki teč či. Čas pa ne viš, da so kdaj bili. Sedi le dan, ki skril si ga tja na srčno stran.
Ja, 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 ja
piše ptice iz daljave, radi da spominja me na dom tamniki. I ko se vozi po Betlonskih magistrala, mislim na te, na te. In je rekel, da je škoda, da bi nastopil brez tistega, kar je on potreboval, ampak mi je obljubil, da vam vsem tistem prinese naslednjič, oziroma bo meni dal čokolade in pa ene priponke. Drugo leto, na zaključku pa je tudi on obljubil, da pride tudi zraven, da bo pripeljal svoj tudi band. Ampak lahko bomo pa prosili tudi tele vse skupaj, a ne, ki so zdaj naši, ker smo jih kar malo posvojili, pa tretje leto upamo, da pridete. Hvala. Hvala lepa, zdaj se pa pobavljam, da se malo, tam ne zune je malo peciva za poklit in pa sadja. Evo, lepo.